Na naši gimnaziji se več predmetov združuje v posamezne aktive. Biologija, fizika, kemija in informatika so predmeti, ki se združujejo v aktivu naravoslovja. Vsi štirje predmeti se izvajajo tudi v četrtem letniku, kot maturitetni izbirni predmeti. Se ti ne zdi, da nas mikroskop pogosto preseneti in da sliko, ki jo sploh ne pričakujemo? Tako kot pravi mali princ, bistvo je očem nevidno. Se spomniš lanskih laboratorijskih vaj in mikroskopiranja? Kako bi to pozabil? To mi je bilo res zanimivo. Izdelali smo mokre preparate prečnega prereza lista, kraljeve begonije, agave in stebla. Pa še škrobna zrna koruze smo opazovali. Meni so bili všeč preparati spodnje povrhnjice kraljeve begonije. Solate, v kateri so se videle listne reže. Preparat s škrobnimi zrni pa smo obarvali z jodovico, da so se bolje videla. Zabavno je bilo tudi fotografiranje mikroskopskih slik. Res je, bolj kot risanje. Vsi niso imeli dovolj mirne roke, da bi jim uspelo narediti dobro sliko. Ampak vseeno, kljub temu smo naredili lepo zbirko fotografij. Fotografije smo lažje analizirali kot svoje risbe in jih opremili s povečavo in zgradbo. Letošnje laboratorijske vaje žal potekajo nadaljavo. Upam, da mi bo raziskovanje biosfere uspelo vsaj tako dobro, kot mi je uspelo fotografiranje mikroskopskih slik. Pravijo, da so listi zeleni. To pravijo samo tisti, ki niso naredili kromatografije. Res je. Če bi jo, bi ugotovili, da listi skrivajo veliko barvil poleg klorofila. Katera barvila smo že dokazali pri kromatografiji različnih listov? Rumeno, oranžno, rdeče, rjavo in zeleno. Ampak listnati ohrovt je pa zmagal posebnosti klorofila. Normalno. Veš, kako je zdrav? Vem, doma ga pripravljamo na tisoč in en način. Končno ima mami dokaz o zdravilnosti in zdaj ga mora jesti tudi ati. Indikatorji so kot kameleoni. Točno tako. Barve spreminjajo glede na okolje, v katerem so. Zoja, a mogoče veš, kaj pri biologiji dokazujemo z indikatorji? Seveda vem, z njimi dokazujemo organske molekule. Naj še jaz malo preverim tvoje znanje. Ali veš, kako dokažemo škrob? Čisto prelahko vprašanje. Škrob dokažemo z jodovico, ki se obarva modro. Se že spomniš tistega poskusa z vitaminom C? Ja, bil je zelo zanimiv. Vitamin C se je takrat ob dodatku vijoličnega indikatorja razbarval.
Naučili smo se tudi dokazovati maščobe z alkoholno emulzijo in glukozo z opečnato rdečo obarvanostjo Benediktovega reagenta. Pozabila si še na beljakovine, te smo dokazali z temnomodrim obarvanjem. Z indikatorji lahko v neznanem vzorcu dokažemo katerokoli omenjeno snov, v primeru, da jo vzorec vsebuje. Hej, ti ja, točno ti. A veš, da si ti jaz eno leto nazaj? 100%. Tudi mene je bilo strah, nisem vedela, kaj pričakovati. Videla sem vse velike ljudi okrog mene in sem bila tako, a bi, a ne bi, a je to šola za mene, a ni. No, skratka, kot vidiš, sem tu. In ni tak težko, ko sem mislila, da bo. Se je treba učiti, priznam. Ne bom rekla tako, kot si, ne se ne učim. Treba se učiti. Ampak ni pa spet to ono, ko te strašijo, veš, cele noči boš bedel, jaz čist normalno spim, tako da, ne skrbi. Tudi prijatelje boš našla že prvi teden, vsi se bote poznali, šola je majhna, tako da vse boš poznal, zelo kmalo. V glavnem bistvu tega, kar ti danes govorim je, da boš v prvem letniku dobil en predmet, ki ga v osnovni šoli nisi imel, to pa je informatika. Slika na računalniku je zgrajena iz zelo majhnih delčkov, ki jih imenujemo piksli. Barvo enega piksla določajo tri različne barve. In sicer rdeča v angleščini red. Poznamo 256 odtenkov te barve. Zelena ali v angleščini green. Poznamo 256 odtenkov tudi te barve. In pa modra ali v angleškem jeziku blue, katere poznamo prav tako na tanko 256 odtenkov. Takšnemu barnemu modelu rečemo RGB, torej red, green, blue in vsebuje 12-24 različnih barv, kar je enako 16.777.216 barv. Ogromno! Vsako barvo pa zapišemo tudi v takšni obliki, ki jo prepozna računalnik.
torej v zaporedju 24 enk in 0. Naprimer, takšno barvo bi zapisali takole. In pa takšno takole. Neverjetno. Če vsako barvo prikažemo z 8 biti, imamo na koncu 2 na 24 različnih barvnih odtenkov. Tako so sestavljeni tisoči pikslov v naših monitorjih in ustvarjajo sliko, ki jo mi vidimo na računalniku.